Kaj za res ta naslov povem? Eno to, če hodim, sem zdrav, torej bodim vesel, da sem s lastnimi nogami hodim okoli. Druga pa tudi to, če redno hodim, vedno znova želim iti, tako da vabim še s tem. Torej, redna hoja, redno obiskovanje gora, ko bomo danes prišli v dolino, bomo že gruntali, kam bi zopet nekam šli. Enim se zdijo žalostne, men se pa zdijo pozitivne. Ker vem, da tle je bilo življenje in lahko pač pogledaš to, kako so ti ljudje živeli. In zdaj bom tle eno zgodbico povedal, kar sem prej že govoril. Torej, to so velike vrše. Štiri hiše. Tistele, ki smo jo videli obnovljeno, to je Lukova hiša oziroma hiša Luke Brezavščka, ki se je rodil tukaj le v Brezavščkovi kmetiji, to je tale tle, dekli kot nezakonski otrok. Ampak ga je zelo lepo vzgojila, in je bil izredno pridn. In tisto hišo tam je leta 1900 večinoma sam se zidal. Skala je bilo tle relativno težko dobre najdeti, mende vode ni bilo in je iz tiste grape tam spodaj pod unim hribom, ki smo prej rekli, celo rob nosil v tisti brenti gor in je naredil to hišo. Tretja hiša je tam zadaj za hribom, ki se reče pri gabru. Četrta je pa tam le gor na robu pri cvekarju, ki je pa skor sam še skala se vidi. In tam bomo pa videli nekaj zelo zanimivega, tako manj cvekarjev drevored. Namreč tukaj iz severa grozen veter vleče in so se mogli tale mečkan za robom že hiša, ampak tudi vidite, da je tle gor je bilo drevje. Ta cvekar je pa prav bukov drevored nasadil, večinoma bukov je zdaj sicer zginilo, ampak videli boste še, da dejansko so si zaščitili hišo s takim posajenim gozdom. Markaci. Tle so nekoč, ampak na zemljevidu je še vedno vrisana pot, ki lahko nekako približno slediš. Tako da en tak izkušen iskalc bo večinoma z mojimi opisi najdu tja, kamer pišem. Kar pa sam najbolj poudarjam, tisto, kar danes najmanj manjka, spoštovanje. Ti moraš turo vzeti s spoštljivostjo, tudi našo turo. Tle bomo videli, tamle bomo na denograpo, ki bi lahko mi grede dol padel, če ne paziš, ali pa če je pomrzneno, recimo. Triglavsko pogorje, ta zelena planota pred nami, to je Šentviška planota, Ponikva, Šentviška gora, tam gor zadaj Črvovrhno in zadaj pol vidimo Kojco in Porezen za njo, ki kuka čez. Porezen je gol, Kojca je pa že čist zaraščena, podolga sta. Naporne službe so še bolj naporne službe in potem moraš imeti nekaj, da se nadihaš in narava ti vrne vse to. Ti vrne energijo, ti vrne razglede, optimizem. Z hribov se vedno vrnem optimističen. Če je bilo dol še toliko problemov, ko se 5 ur znojiš, jih je veliko že iznojilo ven in se tudi, ker jih iz viška gledaš, se zdijo manj hudi.